Dobar dan iz Ljubljanskega studija 136, to so Vesti na Vesti. Vlada je sprejela sklep o preimenovanju letališča Brnik v letališče Jožeta Pučnika Ljubljana. Ime je izbralo ministrstvo za promet. Nekateri so navdušeni, drugi pa manj. Vlada je svojo odločitev primerno razložila. Najprej, v preteklosti je bilo poimenovanje letališča ena sama zmeda. Za glavno slovensko letališče se tako pojavlja več poimenovanj, ki ne sledijo kakemu določenemu pravilu. Naprimer, letališče Ljubljana, letališče Ljubljana-Brnik, letališče Brnik in celo aerodrom Ljubljana. A pravi razlog za preimenovanje Brnika je seveda drugje. Kot pravi tiskovni predstavnik vlade Valentin Hajdinjak, gre za ponovno oziroma redemokratizacijo Slovenije. Simbolno pomenijo ime in dejanje Jožeta Pučnika vračanje in vzpostavljanje evropske demokracije nazaj v nacionalno življenje Slovencev. Da, prav ste slišali, slovensko demokracijo iz groba rešuje Jože Pučnik. Medtem, ko so v Ljubljani letališče preimenovali, pa je na mariborskem letališču pristalo prvo letalo največjega evropskega nizkocenovnega prevoznika Ryanair, ki bo odslej redno letelo na relaciji Maribor-London. Vsi, ki so leteli v London in iz njega nazaj, so bili navdušeni. Celjski župan Bojan Šrot pa je za koristnost nove povezave našel tudi zanimiv argument. Mislim, da bojo tudi Slovenci bolj številčno prihajali v London, da bodo videli, da bodo v Londonu spoznali, da se v Sloveniji dobro živi. Na okrogli mizi SDS Podravske regije so minister za lokalno samoupravo Ivan Žagar, vodja poslanske skupine Jože Tanko in poslanec Srečko Hvalc v gasilskem domu v Staršah pri Mariboru predstavili predlog 4 zakonov o pokrajinah. Glede števila pokrajin, organizacije in financiranja je bila publika precej skeptična. Pri nas v občini na občinskem svetu smo ugotavljali, da v bistvu, da 14 pokrajin je dosti in ni dosti pokrajin. Po eni strani, kar se tiče stroškov, tako obstaja strah med občani, da se bodo stroški na vsak način povečali nekaj dosti, ali smo danes tukaj povedali. Vsi župani, ki bi sestavljali ta svet, pokrajin so tudi združeni v svet občine, to se pravi, v svet občine bojo debatirali, v svetu pokrajin bojo debatirali, pa na občine debatirali. Nekatere pa skrbi tudi, da bodo iz Štajercev prekrščeni v Podravce. Nekaj mi se zelo dobro rima ali pa slabo. Tisto Štajerc slabo pade ali pa Podravec slabo pade. Mislim, tu na Štajerskem nas to zelo prijeme. Vlada je pripravila predlog zakona o pacientovih pravicah. Zakon naj bi uvedel nov institut zastopnika pacientovih pravic in nacionalno komisijo RS za varstvo pacientovih pravic, ki bo delovala za območje celotne države. Minister za zdravje Andrej Bručan je zakon predstavil ob pomoči znanega prišepetovalca Jurija Klepca. Šef pravne službe ministrstva se je tokrat usedel kar med novinarje. Zastopnika pacientovih pravic imenuje vlada pod tem, pardon, da se če bi pomagal mi pri govoru. Prosim? Prosim? Da, vse pravim, vlada v ministr za zdravje. V imenu vlade ministr za zdravje. Minister, hvala lepa. Sicer je vlada danes določila besedilo predloga zakona. Prosim. Afera Sova je potihnila. Tudi minister za pravosodje in predsednik vladne delovne skupine, ki preiskuje Sovo, Lovro Šturm, tokrat ni izdal nič novega. Razen, da bodo poslej očitno bolj usklajeni in da bo o obveščanju javnosti ponovem v popolnosti odločala vlada. Vse v zvezi se Sovo poročamo šele potem, ko tako odloči vlada. Kajti vse, kar delovna skupina v okviru, če ima poroča, je zaupno, delovna skupina poznaje zaupnosti neupnika, to stori vlada, če in kadar to stori svetih temeljih pač, tako to poroča. Dan, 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 kultura!
Odbor za zdravstvo je zavrnil amandma k protikadilskemu zakonu, ki bi omogočil, da bi igralci lahko kadili v predstavah z področja scenskih umetnosti. Skratka, o gledališču, filmu, performansih in tako dalje. Argumenti predlagateljice dopolnil Majde Šerca poslancev očitno ni prepričal. Za začetek je potrebno pustiti to možnost, da se na gledaliških in drugih predstavah lahko prepusti kajenje kot tisti izrazni del, ki je vpet v sam dramaturški, režijski in scenaristični koncept. Daj mi ti povej, kaj si Zagreb FTA, kaj pa, če gre moped čez oder? Ne more iti, kiotski protokol. Kaj pa, če rad sprdne na odru? Metan, prepovedano v zaprtih prostorih. V Izoli je gostoval režiser Graham Robertson, ki se je svojim znanstveno-fantastičnim celovečercem Spretni Edwards upisal v Guinnessovo knjigo rekordov. Saj gre za prvi film, ki je bil v celoti narejen na zelenem ozadju. Graham je film, ki je stal $30,000, posnel z mini DV kamero. I basically wanted to do a movie and I had no money and so I thought, well, if I do it all green screen, then, you know, I will. I don't have to make any sets, I could shoot in my living room and, you know, bring in friends and, you know, people I found and have them perform. And then with my computer, you know, like you mentioned desktop cinema before, and that's what that's about, is just, you know, feature filmmaking on your home computer. Še vreme, v Ljubljani je včeraj deževalo. Iz ljubljanskega studia 136, nasvidenje. Bile so to Vesti na Vesti.